In mi je bil to nekako neka vstopnica za to, da grem gor, da kaj povem. Ne? In vsak let je bilo tako. In letos smo me popovali zraven za voditelj, zdaj ga leta zdaj pa čisto z enega, da vima ga ne dobim nekim povedal. Sem pa zelo vesel, to pa ne skrivam, tako da mi je ful pomenno. Sam slišam, da imaš tudi neke ambicije v diplomaciji in imaš neko zbližanje z hrvaškim radijom, ki se dobite v protokolarnem objektu na Brdu. Je ja. Res? Ja, res je, se mi zdi, da po vseh teh, sporazumih med Slovenijo pa med Hrvaško ni bilo nič narejen dejansko za ljudi. In sem poklical najbolj poslušan hrvaški radio, gre za narodni radio, jutranjega voditla, in se mi dobiva na Brdu pri Kranju, kjer bo podpisala nek sporazum o zahtevah Slovencev. Slovenki Slovencev, naprimer, ne vem, koliko bo stal lahko največ per na hrvaški obali, potem želimo dati tudi sporazum noter, da hrvaški smučari na slovenskih smučiščih ne smejo imeti kombinezonov v več kot dveh barvah. Želimo doseči, da Davorju Radolfiju pa Draženu Zečiču vzamejo potni list. Daj mi zdaj povej, a je res, da je toliko Slovencev tepka, ker je Mark Žitnika? Pitam, bolan. Jaz bom tako rekel, ta podelitev gor, ki je bila, ne, tudi beden mi je prijeti gor pa za nekaj zahvaliti, pa ne vem kaj še vse, ker se mi zdi, da moriš, pa si se zahvališ ljudem, ki jih noben ne pozna, oziroma jih pozna sam ožja skupina ljudi, je pa nekaj pač narediti. In valjda jaz Audič kao skozi govorim malo čez druge pa tako naprej in se rekel, da je pa caj, da tudi pokažem na to, da je v bistvu, da gre samo za jokes, da gre samo za smeh in ne gre za osebno žaljenje. In valjda sem povabil dva prijatelja, dva komika, se ko prita gor, poprosim, žalta me, prosim, pejta res uno na polno, kakor lahko. In mislim, da je dobro izpadal.